Dobar dan, spoštovane gledalke in cijenjeni gledalci. Gledate novice na Novi 24 TV, z vami sem Janez Hočevar. V Slovenski demokratski stranki finančnega ministra Klemna Boštjančiča pozivajo k odstopu. Zakaj? Kot je pojasnil poslanec Rado Gladek, v stranki stalno opozarjajo na nezakonitosti in nepravilnosti pri porabi javnega denarja, vlagajo pisna in ustna poslanska vprašanja, sklicujejo seje delovnih teles, vlagajo interpelacije, a se kljub jasnim argumentom nič ne spremeni. Računsko sodišče je namreč v reviziji zaključnega računa lanskega državnega proračuna ugotovilo več nepravilnosti. Ugotovitve so obremenjujoče in jasno izkazujejo netransparentno porabo javnega denarja in delovanje v neskladju z zakonom. Poglejmo izjavo. Navedeno ni ugotovitev opozicije, se pravi tukaj argument, da nabiramo politične točke odpade, ampak računskega sodišča, ki je najvišji revizijski organ za kontrolo državnih računov, državnega proračuna in celotne javne porabe v Republiki Sloveniji, ki je v razmerju do drugih državnih organov samostojen in neodvisen državni organ. Zakaj torej minister za finance, ki je ob tem še podpredsednik vlade in podpredsednik stranke, ki tako poudarja pomen pravne države, ne prevzema odgovornosti? Dejstvo je namreč, da je minister za finance Klemen Boštjančič odgovoren za delo ministrstva za finance, kar jasno in nesporno določa drugi odstavek 4. člena zakona o vladi Republike Slovenije. Dejstvo pa je tudi, da glavno skrb in odgovornost za zakonito porabo javnega denarja nosi prav ministrstvo za finance. V poslanski skupini Slovenske demokratske stranke zato zahtevamo sklic nujne seje odbora za finance, saj je bilo dovolj sprenevedanja, ugotovitve so jasne in ob tem ministra za finance Klemna Boštjančiča pozivamo k odstopu. Če minister za finance Klemen Boštjančič ne bo odstopil, pa pozivamo predsednika vlade, da Državnemu zboru Republike Slovenije predlaga njegovo razrešitev. Kar trije ministri, več državnih sekretarjev in vodilni iz podjetij Holding Slovenske elektrarne, Premogovnik Velenje in Termoelektrarna Šoštanj ter nekateri drugi gostje so se udeležili včerajšnje izredne seje občinskih svetov mestne občine Velenje in občine Šoštanj, ki je bila sklicana zaradi nedavno razkritih načrtov države glede prihodnjega delovanja energetskih družb v Šaleški dolini. Omenjati stečaje Teša in Premogovnika Velenja je bilo nepotrebno ustrahovanje, napovedan zmanjšani izkop premoga pa bo vplival na cene premoga, je med drugim opozoril velenjski župan Peter Dermol, ki se boji, da se bo cena premoga zaradi napovedane interventne zakonodaje zvišala in padla v breme vseh, ki so priključeni na daljinsko ogrevanje. Meni še, da tak prehod ne bi bil pravičen in poudarja, da bi nameravana zakonodaja to morala preprečiti. Kazenska ovadba zoper ministrico Emilijo Stojmenovo Duh zaradi domnevnega preplačila računalnikov, pismo vodstvu RTV Slovenija o pogodbi za odkup pravic prenosa koncerta Magnifica, prijava predsednice državnega zbora Urške Klakočar Zupančič na komisijo za preprečevanje korupcije. Na te pereče probleme so danes opozorili predstavniki stranke Glas upokojencev. Ob tem pa napovedali 14. vseslovenski protest, ki bo 1. oktobra potekal na Trgu Republike v Ljubljani. Kot sporočajo, bodo na protestu nekoliko poostrili zahteve za poštene in višje pokojnine in regres. Ines Kumalič. RTV Slovenija se še naprej utaplja v dolgovih. Na nacionalni televiziji so 31. avgusta prenašali koncert Magnifica, za kar so porabili 34 tisoč evrov. Ministrstvo za kulturo pa je domnevno koncertu dodalo še 40 tisoč evrov. Pri vsem tem jih podpira tudi vlada, saj konec avgusta potrdila odlok o dvigu RTV prispevka. Ta bo z novim letom višji za 1,27 evra in bo znašal 14,2 evra. Resnična kraja našega neto denarja šla čez vse meje. Podražili so še za 1 evro, gledamo pa program, ki ga ne gledamo. Ob tem se sprašuje, kako si RTV lahko upraviči take stroške na račun državljanov. To morate vedeti, da je tako kultura kot RTV javni denar in seveda je zelo čutno, da recimo Jan Plestenjak pa potem ansambl Saša Avsenika in tako naprej ne dobivajo teh sredstev za prenose, niti jih ne prenašajo v živo nikoli. Zaradi tega so vodstvo RTV v Slovenija poslali pismo o pogodbi za odkup pravic prenosa koncerta Magnifica. Tak dogodek, ki ga pa Asta Vrečko, torej ena od največjih katastrof slovenske politike v zgodovini,
pa imenuje največji slovenski kulturni dogodek leta. Nadaljevali so s prijavo predsednice državnega zbora Urške Klakočar Zupančič na KPK. Razlog, ker je Klakočar Zupančičeva javno povedala, da je razočarana, ker je niso povabili na olimpijske igre in da je potem kontaktirala olimpijski komite, da bi jo povabili vsaj na paraolimpijske igre. Saj en izmed zakonov pravi, korupcija vsaka kršitev dolžnega ravnanja uradnih in odgovornih oseb v javnem ali zasebnem sektorju, kot je tudi ravnanje oseb, ki so pobudnike kršitev ali oseb, ki s kršitvijo lahko okoristijo zaradi neposredno ali posredno obljubljene ponujene ali dane oziroma zahtevane, sprejete ali pričakovane koristi zase ali za koga drugega. Da to javno objaviš, da si, jaz mislim, da je tukaj čista kršitev in bi se moglo KPK odzvati na to in enostavno je izreči neke sankcije. Na vrsto je prišla tudi ministrica Emilija Stojmenova Duh, ki še vedno ni razdelila 13.000 računalnikov. Zaradi domnevnega preplačila računalnikov so zoper ministrico podali kazensko ovadbo. Da je po našem mnenju zelo jasno, da je prišlo s tem dejanjem ministrice do oškodovanja javnih sredstev, katerega je namenilo ministrstvo celih 6.290.000 evrov. To niso mali denarji. In če bi mi to pomnožili z racionalnim nakupom po pravi ceni, je tukaj nastane razlika 2,5 milijona do 3 milijone v denarju. To je ta razlika, ki nekam je šla, nekam, nekdo je šel, na to pa se je ta policija in tožilstvo, katero bi moralo to zadevo proučiti in pripeljati do konca. Ob tem so napovedali 14. vseslovenski protest, ki bo 1. oktobra potekal na Trgu Republike v Ljubljani. Na tokratnem shodu bodo nekoliko poostrili zahteve za poštene in višje pokojnine ter regres. Pooblaščena skupina Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb je novembra lani, takoj po tako imenovani aferi Dars, ki je izbruhnila lanskega oktobra, opravila izredni in nenapovedani nadzor na generalni policijski upravi ter od policije zahtevala vpogled v izvajanje prikritih preiskovalnih ukrepov. Zaradi domnevnega odtekanja informacij o nadzoru novembra lani je pooblaščena skupina KNOVS-a na generalni policijski upravi znova opravila nadzor 10. julija letos, danes pa se je seznanila z pisnikom. Kot poroča predsednik komisije Janez Žakelj, je policija uvedla predkazenski postopek proti KNOVS-u. Na probleme odhajanja informacij še vedno policija ni storila nič. Torej, nimamo nobene informacije, ali je bil ta notranji nadzor izveden. In tukaj gre za resno skrb mene kot predsednika komisije, da iz vrha policije zaupne informacije odhajajo v javnost. Da Golob očitno in Svoboda se bojijo nadzora in lahko rečem, da mi je nekako žal, da imamo premijeja, ki se skriva pred preiskovalnimi komisijami in očitno smo kot KNOVS, kot jaz, kot predsednik žrtev Golobove maščevalnosti. Kot predsednik Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb vam lahko zagotovim, da bomo kljub pritiskom, ki se pojavljajo v zrelih demokracijah, ni navada, da bi nadzorovani nadzornike nadziral, če ne gre za resna kršenja ali pa sume kršenja, tako da mi bomo kljub tem pritiskom delali naprej. Okrožno sodišče v Novem mestu je odredilo pripor za 51-letnika, ki je v nedeljo streljal v romskem naselju Šmihel v Novem mestu, pri čemer je bil ranjen otrok, ki pa ni v življenjski nevarnosti. Tožilstvo je pripor predlagalo zaradi bojazni, da bi strelec lahko vplival na priče in ponovil kaznivo dejanje. Spomnimo, v romskem naselju Šmihel je namreč v nedeljo popoldne prišlo do streljanja, v katerem je osumljeni neuradno streljal na drugega prebivalca naselja, s katerim naj bi prišla v spor. Kmalu zatem je na hiši strelca izbruhnil požar, po predvidevanjih policije pa je pri tem šlo za maščevalni odziv prebivalcev naselja na streljanje. Ogenj so pogasili gasilci. V ponedeljek je nato v naselju znova zagorelo. Neuradno je zaradi maščevanja znova zagorela hiša 51-letnika. Padavine so se ponoči začele od zahoda širiti nad večji del Slovenije, nad severnim sredozemljem pa je nastalo ciklonsko območje. Popoldne bo hladna vremenska fronta od severa prešla Slovenijo. Vremenske razmere bodo danes obremenilno vplivale na veliko število ljudi, zato brez dežnika nikar ne zapuščajte domov.
Danes bo oblačno s plohami in nevihtami, vmes bodo tudi močnejši nalivi. Ob morju bo pihal okrepljen jugo, sredi dneva bo v notranjosti zapihal okrepljen severni do severovzhodni veter, zvečer na Primorskem po večini zmerna burja. Sredi dneva bodo temperature od 11 do 19, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, padavine bodo čez dan slabile in popoldne po večini ponehale. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 10, na Primorskem do 13, najviše dnevne od 9 do 13, na Primorskem pa do 18 stopinj Celzija. To pa je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni izdaji novic, drage gledalke, spoštovani gledalci. Mi se znova vidimo ob 17. uri. Ostanite z nami še naprej. Nasvidenje.